Thank you, Mr. Esther, for the time. I actually received it as well as a leader received it. Za lepe voščila, za tole čudovito uro, ki mi bo stalno kazala, da je pravzaprav ura teče, ura teče. Ampak vse tisto lepo je že Boris povedal. Jaz bi pa mečkam takole rekel, osebno se malo vzrl nazaj, 70 let je res 70 let. To smo videli v drugem letniku, ko je bil naš profesor nad za 70 let. To smo videli, ko si slikal, ki ti sa slikal še postaja, že povedali na zlo in tako naprej. Ampak v teh 70 letih, ki so minila, torej 50, no, 51, recimo, če računam, moj trikotno statistiko je bilo 45 dega skupaj z Jakupinom, pa skupaj z, se hvala torej, Šklokjem, Hartmanom, Brunom, pa Ponijem, Timo, Kanonikom, pa so naprej. To je bila ena taka prva generacija povojna. Zdaj, jaz bi rad to povedal, da sem bil pravzaprav zelo vesel prvič, iz več razlogov. Prvi razlog, da sem vesel, recimo, ne, da bi tisto, da nisem na lepe knjiga, da umiram, ampak da sem oprviš nekaj profesor. Recimo, mi smo še tista generacija, ki je doživela naše profesorje, prve profesorje, Nahtigala, Novša, predvsem, ne, kar se tiče poslovja, potem smo Kidriča, pa od Svirka, še v tistem najlepšem takem obdobju. Nahtigal je bil star 68 let, ko smo mi prišli na slavistiko, 70 let.